Pazi kako odpiraš. Stari, kva je to bomba? Evo, ravno kar zaključil z monteranjem komotor minute, punce sta na plaži, tako da se jima grem pridružiti. Drugač pa na Krku že dolg časa nisem bil na morju, ne? Ampak vsakeč, ki grem, imam zelo lepe spomine. Takšne, ali pa drugačne. Zdaj pa te škorce najdete, ne? Aha, evo jih. Kavata! V bistvu sem bil malo prepozen, ne? Sem prišel dol, sem mogli tukaj časa, sem se v vodo vrgal, zdaj pičimo pa že nazaj gor. Ne, v ritko. Inač, lušten smo se imeli, zdajle pred večerom se bomo počas v avto napakirali, prišli domov. Jaz vam pa za pokazati še en tak popolnoma neplaniran unboxing. Ko smo 3 dni nazaj prileteli v Portorož, nas je na recepciji čakala ena vreča, v njej pa tole. Mami is gonna bring you the towel. Pozdravljen, Ciril, klicaj. Naneslo je, da sem izvedel, da prideš na oddih, pa sem ti prinesel nekaj našega. Davor Barba. Lepo bodi, pa naj bo Davor Barba. Pa naj bo, kaj bi še? Slano. Slavno. Pazi, kako odpiraš. Stari, kva je to bomba? Vidiš? Model lega. Davor, kaj ti rečem? Mas nas presenetil, hvala. To se pravi, to prvo je bila vino, to je feferoni, barbecue, ta četrta pa zelišča. Hvala, fino. Amo kaj rekel? Hvala, ne? Hvala. Hvala. Bomo sprobali. 100%. No. Vmes je pa ura 1 zjutri, mi smo se dan pripeljali in to je to za ta vlog. Jutri si pa lahko obetaš sladko kisle z RS-om.